ba-da-da. Oh, oh, zibibli, ba-da-da. Oh, oh, femiči. Dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Moje ime je Denis Avdić in sem z femičema. To je Gašper. Koj tebi mi je? Žan. Papič. Pabergan. Kako si se vžgal, da zdaj je bil tako... Prav, takle, šli smo iz pogovor, sam to... Iz te bosanske laganice v Denis Avdić show, star, iz prve. To bi folk mogel videti, ta prej potem. Pokaž! Celo pokaž! So že videli. A ja, okay. Si videl to magičnost Zde, montaže? Prav hiter. Dobro, všeč mi je vrst studio. Res, hvala, top je. Res smo v bistvu v isti širini, bi rekel človek. Tako. Samo drugi nivoji. Tako, ja, sad da mi dva še prosma recimo od zadnje za sponzore. A se ne mene jel? Ne. Zaenkrat ne. A bi obveščeval svoj šov tukaj? Vlado te vprašta, pismo, saj neki, maja, saj neki je, zihar neki, kar je pocen, pa da gre go. Pa tako, da je še zmer fair ponudba, ne? Ja. Čestitke za rojstni dan, evo. Hvala. Vse najboljše. Tebi tudi. Ej, 30 hvala. Imel. Dan tudi, pred mano. Bistvu. Ti si bil 30? Ne, jaz sem bil 33. 33, ja. Ja, ampak 6 dni za tabo. Jezusova, ja. Mate vi. To si bil že bil, ne? Ja. Da se spomniš, kako je bilo? Ne. Res ne? Res ne. 33, spoh ne vem, kako sem praznoval, nijem pojma. Zihar je bil dober. 30, kaj se pa spomniš? 30, kaj se pa spomniš. To se pa spomniš. To je bilo pa ful dober. A je bil lom? Ja. A ste bili v nekem lokalu? Ko se... Sputniku smo bili. Koliko se je bilo? 200? 200, ja. Brez mask? Ja. Stari, to je bilo. Kjeri čas, ja. Sploh se ne možeš postaviti. A se je kadil noter. Pa band, ja, pa vse, pa mislim, top je bilo, res je bilo top. 200 folka. Ob sedmih domov, kdaj? Ne, to pa ne. Do petih. Do petih. Do petih. In potem, ko sem prišel dan, mi je sodelovka Ivjana Banič naštimala po celem stanovanju una fora, veš, kondome. Z lončki, pa takole vode noter. A ja. Tako povsod je bilo. A si lahko pol, ko si rabil sam? Sem šel kar vse polil in sem šel oblečen spati in potem sem naslednji dan. Čak, sem zakaj ti kaj naštimala? Ne vem, za foro, dal se je. Ok. Dal se je. Probite, kdaj to njima narest, kot da praznava. Ne, prosim, ne. Ker jaz sem dojel. Upam, da je bilo na vsakih pet lončko nek šnopec, veš, da se zafrkaš, yeah. Meni so to enkrat naredili iz Radenske, je bil noter šnopec. In jaz sem to Radensko prijel kot kelih vode. Da se boš odžejel. Od Sahara, mislim, povsem pitil, oh ja, žek. In ko je šlo noter, je šlo refleksno vse skupaj ven, pač. Ker nisem pričakoval. Čakaj, to smel že odprej neki noter. Ja, jaz sem bil pijan totalno, ko sem to naredil. A ja, no to je to pol. Ja. A veš, kaj ful piješ, pa hočeš voda, tam o peti uri. In pol to nagne. Ja. Hočeš kao, voda, to rabam zdaj, in je bilo sam, pač. A Mule ima tečaje rado, za taki. Rado ima tudi lokal, ker nisem vedel. Ja. Ker mimo grede, vabili smo ga kle, da pride. In? Neki je imel težave, pa ni mogel pridati, mogel bi pridati. Ti si namesto njega. In, ja. Super. In ga dobim slučajno pred njegovim lokalom. Halo, človek, ha? Se rekel, kaj ti tukaj? To je moj lokal. Ja. Pa dej, a misliš se javiti, kaj? Jaz nisem noč videl. Znači sem videl, pa dej pridi, ja, pa, to je moj lokal, veš, to je moj lokal. Jaz sem že dedek, stari, jaz sem dedek. Dedek, vse ti bove. Dedek je pa 44 lokal ima, pa ful je zaposlen. Pa te tečaje ima pol še. Ampak to je samo ena na ena, privat. Jaz sem njega, prav, on je meni enkrat rekel, da je isto, on tudi jutra ni čol, koliko jaz, da gre vedno rad zjutri domov. Denis ostane izmenjava glih v drugo smer. Se zamenjava. Ej, kako ti je delati, ko ne delaš in moraš vseeno delati? Mislim, to zdaj recimo, da nekaj delaš. Ne, moraš biti tle... ne, to ni del. Ne. Mislim, je del. Vi dva imata del, men pač ni. Denis. Ni del. Ne, pač ok, cool. Jo, mislim, te stvari... Jaz, veš kaj, vajo imam rad, ne. A res? A veš, to mi ni panike. Ja, valjda. Lepo, to ne bi smislilo. Ja. Res tako, pač, res mi je tako, ful sem mi dobra, no. Res. Če bi vedel, koliko ljudi tle pride, ker misli, da bojo drugi jih sprašvali. Ne zajebavam se, res mi je tako, cool, dobro delate in to je to, tako da... Ampak vseeno si v nekem drugem modu, ne, ker dejansko ta razlika in pa imaš še tretjo varianto, ko še zares delaš, ne. Spravi, zdaj imamo tri variante Denisa. Ta laganica... Tudi mene je zmedel.
Pa zdaj si... Tudi mene je zmedil. Kva sem te zmedil? Ne ti, on. Kaj si devojte spoh povedati? Ne vem, pa ne kje, to, da je več nekih nivojev energijskih tudi Denisa, ne? Fak, kam si šel ti? Pa jaz sem klejal skozi. Poduhovljeni Žan Papič. Ja. Bože, ne veš vsega. Mislim, več nivojev. Se imamo si nekih več teh nivojev. Se imaš neki, ki delaš, imaš neki, ki si off, imaš neki, ki si privat, imaš to je to in pač vsi nivoji so cool. Vse rabeš. A ti nisi nikoli. Ne, sam veš kaj je fora, da ti si res toliko izpostavljen, da se zdi, da je vedno ta tvoja varianta. Polko doživiš to drugo varianto, Denis je tako, Ja, vem. Sam ni, mislim, ne moreš biti tako. Ja, vem, ja. Ne moreš biti to, ne moreš biti to tako, ono, skos, ni variante, da si skos in nahajpan in da ti glava non stop dela in tako naprej. Ti si direč, mislim, vse v naših krogih znam kot on fucking najbolj delovn človek. Ja, bil. Bil, okej, okay. Jaz si dal malo na pauze. Ja, mogu, mogu, dost imam. Bil sem pa res tako, zdaj, ko se spomnim za nazaj, tako nikoli, mislim nikoli. Šel bi še enkrat čez to, ker je prvič A je bilo vreden, drugič nisem spoh vedel, da delam. Ker mi je bilo tako, ker, a veš, ker imaš prej neko službo, ki ti ni všeč, pa jo moraš upravljati zaradi tega, da plačaš najemnino, da plačaš stroške, da živiš, enostavno da živiš. In pol, ko dobiš priložnost zaslužiti nekaj na podlagi tega, kar ti ne smatraš kot del, ampak pač to rad počneš, ti to ni težko delati. Ampak pol, čez leta vidiš, da je bilo tudi to delo in je tudi težko delo. In ne, umiral sem se tako, pač umiral sem se, imam radio in to je to. To je to, nastopal. Pa še televizijo sem imel vmes. Imel sem televizijo vmes, rekel sem, da ne bi rad delal skos, da bi recimo enkrat na dve leti in tako, da smo se tega držali. Zdaj pa, če bo kaj na TV-ju, bo, če pa ne. Čist tako. Nisem... veš, kaj je bila fora? Se imamo vsi to. 100% imamo vsi to, ki pa želja. Ti imaš željo imeti eno svojo TV oddajo, imaš željo imeti eno svojo TV oddajo. Imaš, nekoč je ta želja bila, no, delati na televiziji, če se čisto resno pogovarjamo. Jaz sem imel tudi to željo. In pol greš za tem in ko pride ne glede na to, koliko imaš prej dela, pač to spremeš in rečeš, grem probat. Se pač kaj, nimam kaj izgubiti, kaj grem pač probam. In sem šel probat in ta želja je zdaj tako obklukana, narejen, ne. Zdaj, da bi pa zdaj šel na silo delati, nekaj na TV ne bi. Še kaj, ti v enem momentu si jaz prav spomnim tega leta, mislim, da ste imeli Udar po moško 2, ti si imel 100-200 ponovitev, imel si televizijo, imel si gledališče in radio, kjer si mogel vstajati. To je bilo meni noro in hkrati sem pa tako šel računati v glavi, koliko Denis zasluž, verjetno. In recimo, da po svojih nekih lajnih izračunih nisem prišel niti čez 500 000, ne? Si pa bil top na treh medijih, kjer bi mogel biti gladko milijonar, ne? Jaz tudi mislim, en Vlado Kreslin bi mogel biti gladko milijonar, pa pustimo, da ni on vseka na denar ali karkoli, ampak smo še vedno v Sloveniji in da en tak človek kot Vlado Kreslin ali pa ti top na radiju, se pravi, govorimo lahko v komercijalnem smislu ali whatever, v gledališču stop prodajno predstavo plus televizija, top komercijalna televizija, ne prideš čez toliko, a se ti zdi, da obstaja še en maksimum, ki bi ga lahko v Sloveniji doživel? Ali je to, kar si ti imel, je bilo maksimum in to je pač dejanski maksimum Slovenije? Pismo, dobro vprašanje. Vstaja še en maksimum. Mislim, imaš ti še neke notranje, jaz bi, ne, to bi pa rad posekal ta rekord, ali pa ne vem. Pa pustimo te neke športne cilje. Če se da dejansko, ne vem, kje vidiš ti neke vzgibe ali motivacijo? Mislim, Čist drugače jemljam. Jemljam je to na nek svoj način, maksimum. Radio mi je cool. Maksimum, zdaj, kaj so cilji? Cilji so v bistvu narediti na radio neke vrste, dajmo temu reči, ne poslušalce in tako naprej, ampak jaz že zdaj temu pravim skupnost. Da ustvaraš neko skupnost ljudi v slovenskem radijskem, če govorim sam radio, v slovenskem radijskem prostoru. Se pravi kaj, da se poznamo, da se družimo vsako jutro in da smo že načeloma prijatelji. Meni je cool, ko nekoga ne poznam ga, v katerem koli koncu Slovenije, je to Koroška, je to Primorska, je to, ne vem, Severna Primorska, je to Bela krajina, Dolenjska, ko srečam nekoga, ki me pozdrav in vidi, da ga gledam, pa si mislim, a se, sorry, ne spomnim se, ne reče, ne, se ne poznava, sam
Imam občutek, da te. Aha, se pravi, gre za nekoga, posluša radio. In tukaj imam občutek, da smo neke vrste neka skupnost. In tukaj mi pol največ pomeni, da ko pride do nekih dobrodelnih akcij, da se pa ta skupnost odzove. In tukaj mi je ono zadovoljstvo, da se odzovejo takrat, ko jim rečemo, ej, a čemo nekaj dobrega narediti. In se odzove, nekaj dobrega naredimo. In to je tako, na dolgi rok se mi zdi, da je to nek cilj. Osebni cilj. Denis Avdić. Ko na osebnem. Je pa, je pa to, a veš, veš, k, to smo se že pogovarjali. V bistvu, ko je dosežek, ne? Kaj je dosežek? Kaj je zdaj dosežek? Dosežek ni nič, kar bi ti jaz lahko zdaj prinesel pa ti pokazal. Pa ti pokazal pa bi rekel, lej, jaz sem pa tole dosegel in to jaz smatram kot svoj dosežek. Dosežke, ki jih jaz smatram za dosežke, jih nosim nekje tlele noter. To je ne vem, feeling, k, stati pred polno dvorano Tivoli. Feeling stati pred polnim kongresom. Gre spet sam za občutke, kot jih doživiš na odru in to jaz smatram kot dosežek. Drugače sem pa vsakič uživo, a veš, sploh, kaj gre predstava prot koncu, ki je šla, ne, se na začetku itak, a veš, predstava kot pod koncu in gre reklama ven tako, zadnjih 20 ponovitev greš, ne. In teh zadnjih 20 vem, da sem si vedno, ko sem stal od zadnji za uno zaveso, sem si rekel, stari, izteka se, uživaj, vsak moment uživaj, fajn se me je gor, začuti vsak smeh, pusti, da pride do tebe in tako naprej. Tako da, to tudi smatram kot neke vrste občutek za, ne vem, kaj je fajn. In to bi pa rad še kdaj doživel, ja. Se pravi, da... To si želim. Okay. To, da si bil pa plačan za to zraven, je bila pa posledica. Jaz se spomnim, sem šel prvič v Špas teater nastopati, mi se sploh nismo pogovarjali, ej, vidi bo ta dobila, ti pa Valič bo se dobila toliko plačan. Noben od nas sploh ni nič vprašal. Cilj bi bil sam tako, da enkrat bi rad gor stal na odru, kjer sem gledal druge. Gledal sem pet moških, pika.com, a veš, in tako, pač si v publiki in si misliš, pismo, jaz bi bil rad enkrat tamle gor, ne. Sam da začutam ta občutek. In tako, Kaj se z Valičem začela, se mi dva smo mislila, da bova sam enkrat. Ko sam enkrat? In mi dva nisem vedela, da bo to, da mi smo sam enkrat to naredili. Mi smo šli pač gor probat, ne. Pa pa bilo, kaj sva enkrat naredila, so iz Špasa klicali, ej, ljudje še kličejo, bi vidva še enkrat. Pa sva pač naredila še enkrat, no pa sva pač naredila še 200-krat. Mm. Tako je to šlo. A sta imela na začetku 1 uro, pa sta pol podaljšala na 1:30, ali? Ne, na začetku smo bila 1:30, pa sva pol podaljšala na 2:30. In folk je pač gladko gledal. In folk je gladko gledal. 2 ure, in zdaj, ja, in zdaj, ko sem jaz gor, zdaj, ko grem jaz na predstavo, ki traja 1:30, ja, si mislim, pizda stala kretena, stari, 2:30, mes me in scat ti šal in vse, in žejen sem in vse tako, in si mislil, zakaj sta bila 2:30. Ne bi nikoli več tega ne bi naredil. Ta material bi pač... naredil 2 predstave. Tako, tako. Lahko bi, ampak pač nisva, a veš, nisva vedela, kar se nama je zgodil slučajno. A bo ta reunion a la Bad Boys 3 po 10 letih, da bo udar po moško ne trojka? Ne vem. Po 10 letih zdaj zihar ne. Mogoče nekoč, ja, ne, se ne bilo slabo, ampak nijem pojma. Veš kaj, še ta moški so z Marsa, ženske so z Venere. Sta to še, gledal, sta še dva, gledal. Ampak sta še dva dela, a veš. A, po te, kaj, ja. Španski prevod je to, ali kaj? Ne, francoski. Francoski. Francoski, en francoz je to naredil. In sta še dva dela te predstave. In si že rezerviran. Jaz ste rezervisali. So, mogo bi delat, pa bom zdaj malo zamoril. Pa je, nažalost, se dogodila ta tragična stvar z Gašperjem Tičem. Ja, on je režiral, ne, te prvi del? Ja, on je režiral in sva se z njim ful ujela in pol jaz nisem mogel z nobenim drugim delati in sem rekel, pač ne bom delal. Mm. In zdaj ta, ki sem takrat odklonil, da ne bom delal, traja že 4 leta. Tako da, in sploh ne vem, če bi. Tako da, mogoče kaj... Boš videl, ne? Ja. Mogoče pa res udar po moško 3. Mogoče Valiča nazaj pripeljati skupaj. Kaj pa veš, ne vem. Mojde. Ok, jaz imam ful vprašanje, tudi glede tega radija, ki si imel, ko si pravil te skupnosti in ob teh dobrodelnih akcijah. Spomnim, ko sem te srečil kle gor, ne, na radiju. Ja. Si šel mimo mene in čez 20 metrov si se obrnil. Sorry, spoh te nisem pozdravil, ne moram. Zdaj je ta maraton, jaz sem totalno izžet, to so take zgodbe, jaz sem čist sem... Ja.
pač občutljiv, frapiran in utrujen iz mozga živijo. Sem rekel, Denis, razumem te, v redu je, zelo prijazno tebe, hvala. Res je eno posebno dobi. Mislim, kle, ali postaviš nek ščit, ali nek filter, ali pa gre vse skozi tebe. Ne? In kle moraš, kaj narediš? Ta maraton je v bistvu tako, veš, 28 ur traja. In če se hočeš pripraviti, te bo zlomil še preden boš začel, ker se ne boš pripravil na več kot 100 gostov. Ni šans, da se boš pripravil na to gostov. Tako da se pustim nekak, da je vsak gost, da vsak pride, da je nekaj vrste presenečenje in da se z njim ukvarjaš na podlagi tega, kar ti si. Se pravi, daš svojo energijo, daš svojo osebnost in daš, ne vem, svojo domišljijo, kakorkoli že, kreativnost, vse vržeš takrat ven. Pa so pa še te zgodbe, ne. Na to se pa tudi ne moreš pripraviti. Se pa moreš pol pogovarjati. In tle te zadane, dotakne se te, ne zna opisati, mogoče te tudi spomne na kaj, mogoče veš začutaš, koliko je res, mislim, koliko je ljudem težko, leto so bile zgodbe, ne vem, no, vsaka ena je bila hujša od druge. A to producent naštima vrstni red, da gre, da se stopnjuje, hujše proti hujšemu. Ne, staj, mislim, mi dobimo, a veš, ti itak kličeš zgodbe, ljudje se prijavljajo sami, ker rabijo pomoč. Že to je težko, že težko jim je ta mail napisati pa prositi za pomoč, pa opisati v kakšni situaciji so. Se pravi, s tem, ko so to poslali, so si priznali, da so res na dnu. In že ta korak, da si priznaš, je ful težak. In teh prijav je pol ogromno in zdaj jaz dobim cifr en kup, ker ni mus, da se ti bo oglasila ta oseba, a veš, tist moment, ko kličeš. Tako da dejansko kličem in se pogovarjam. In je sprot, da vidim, kaj je, kako je. Na začetku, veš, kaj smo delali, ne, je bila fora, da bi mi to brali. Ali da bi nekdo drug to prebral, glas prebere in ljudje slišajo te zgodbe. In sem bil proti. Proti sem bil pa zaradi tega, ker sem dostkrat v policiji, ko smo nekje nekam prišli, mi je bilo tako, ljudje bi to morali videti. Ljudje bi za to morali slišati. A veš, začutiti bi nekako... Ja. Ko prideš tja, ko vidiš, si rečeš, zakaj ta trenutek ni kamer, zakaj ta trenutek nobeden za tole ne ve. In pol dobiš možnost delati na radiju, imeti ogromno poslušalcev, imeti doseg, in tle sem si rekel, ne, zelo pomembno je, da ljudje slišijo zgodbe ljudi. A greš ti na kakšno terapijo pol po temu? Hodim, ja. Ne, sem se pa ne zafrkavam. Ja, in govoriš rabiš o tem? Res hodim, ja. Govorim ne samo o tem, govorim o ful velikih stvarih, velikih stvarih, osebnih stvarih in tako naprej. Ker rabim, ja. Rabaš to. Jaz mislim, da tako, dosti ljudi to rabi. Ne mi govori. Dosti ljudi to rabi, ja. Tako da, ja, tudi to. Kaj pa šport, ta fizični del? Šport, valjda vsi, koliko vsi čefuri, fuzbal, ne. Fuzbal, ki ga ne igram že 10 let, odkar sem začel s tem stand-upom. Daj se nastopi zvečer, daj ti frendi kličejo zvečer, enostavno te nehajo klicati, pol, ko jih zavračaš ne vem koliko časa. Pa tudi hodeš kot zgodi spat, v resnici, ne? Iščem. Ne, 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 več. Ne, v desetih, enajstih, tako. Kaj si rekel takrat, da nisi gledal Lige prvako že ne vem koliko let? Kaj... Zaradi nastopov. A veš, predstavo imaš. In tako, ena grozna stvar je, da pač, ko smo začenjali te predstave, te bo lih 2012, 2013, 2013 sem dobil otroka in tako naprej, in to se vnaprej prodaja. Tudi za rojstni dan otroka sem jo predstavil. A veš, tudi kjer kaj ja. In enostavno pol, joj, zdaj bi pa jaz cancelil. Ne moreš, ker ljudje so že kupili karte. Ni fair. Zakaj nisi že prej predstavil tega datuma? In pravočasno, mogo poletal naprej povedati, tist dan me pa ne dat. Tako da, kaj ješ? Okay. E, kak je pa jeti iz enega tajega normalnega joba, ki si prej rekel, ki je pač normalno, da ti imaš iste probleme, imaš stresen job pa to in pa priješ nekaj, kjer te veseli. A se ful vdahnil, ki se enkrat rekel, tole bo zalaufalo, ker na začetku si nevrš imel panike. Zakaj se smeš? Zato, ker me je zadel. Je opisal točno to, kar je bilo. V policiji sem šel tako, da smo sporazumno prekinjali pogodbo. Kar pomeni, da se lahko v vsakem trenutku vrnem takoj nazaj na delovno mesto, če ne
za laufa. Ja. In zdaj jaz prijem na radio in začnem pač delati. In zdaj ti delaš, vmes pa spremljam... Promet! Ne, vmes pa spremljam, pazi, vmes pa spremljam, kaj se dogaja z ostalimi voditelji. In vem, da delajo raziskave, vodstvo dela raziskave in imajo, a veš, in poslušanost in tako redi, vse imajo. Ne. In pol ena voditeljca, ki je bila takrat pri nas, je prišla in je delala 3 mesece in po 3 mesecih raziskave pokažejo slabe cifre. Bye bye. In ji pomahajo. Ja. Takrat, niti ne pomahaj, sam SMS-je. Kar naenkrat kartica ne dela več. Ja. In takrat me je panika. Ja. Takrat me je panika, me je zagrabila in se rekel, o pismo, to je lahko tako hiter. Sam, vsega, če si imel rezervo v resnici. Vsega konc. Pa ne vem kakaj rezerva, ampak v enem momentu, v enem momentu se pač umiriš in si rečeš, ne, lej, kar bo, se ni važen, se to je to. Šel sem pa ven iz policije zaradi tega, ker nisem hotel, ne vem, biti star 70 let, sedeti nekje za šankom, pa nekomu pametovati, pa razlagati, veš, jaz bi šel pa lahko, ne. Ja, ja, se pa to nisem. Je ta... A veš, in greš in pač probaš. Pa tudi policaj bet nekak se pri vas delali, pri nas jih nekaj cajta imeli, da se še lahko bili lokalci. To se je pokončalo. Ja, zdaj te mečejo, zdaj imaš na Primorskem, imaš Štajerce, tako, imaš, ja. Ker mene so pred kratkim doma skoraj stavili, Mariborčan bil, veste, skoč ste vi? Edino, če si Dolenjce, ti splača biti policaj, ne? Ker v vsakem primeru si nekje boljšen. Ne? Jaz sem pa, ki je fora, da ti danes ljudje ve, ki živiš. Ja. In to za policaje ni lih dobro, ne? Ja, ja. Ker imaš te psihopate, ki te pol tudi najdejo, pa počakaj. Tudi. Ja. Tudi. Meni se je zgodilo, da sem z nekom, ki sva imela težavo, naslednji dan skup bila v čakalnici pri zobozdravniku. Ja. In? Znač, malo sem se čul in gledal, ko sem sedela in zdravim, drugega je bo tako, au, baba, ja. Dons, kako fajn, da... Si prišel noti nekaj naredil, au, ne. Tako, kaj je to? Ja, malo je imaš en specialc govoril, da kot specialc vidiš, če priješ v raci, vidiš, kjer so že imeli upravka specialci, ki se prostovoljno vržejo na tla. Verjamem, ker pri specialcih se ni fajn, karkol, ne naredi nič. Ampak kaj mi je pa zanimiv, jaz pa lahko povem to stran, ne, da ko nekoga dobiš, ki je nekaj naredil, zdaj, ali gre pač, za kakršno koliko kaznivo dejanje gre, ne, tudi vidiš, da je imel opravka s policaji, kdo pa ni imel, ne. Ker tist, ki je imel opravka, je najbolj prijazen, kar je možno. Oživjo, pozdravljeni, ja. Znači, vi kar naredite svoj del. Jaz smo pa malo počakal. In se vsede in je to. Pa se hočeš malo z njim pogovoriti, pa tako bilo. Vikar bom jaz. Točno nekoga ura. Bom jaz, ja, bom z odvetnikom ali pa na sodišču, ja. prej pa ne, ne. Kdor pa ni imel izkušen s policaj, ti bo pa vse razlagal, kako on tega ni naredil. Ja. In je 2 uri ima zgodbo, ki ti jo bo povedal, kako on tega ni naredil. In... Pa vedno reče, presežen pri Bogu. Presežen, ja. Imeli smo tudi, ko smo dejansko naštimali smo eno zasedo, pripadniki, dajmo reči temu ene skupnosti v Sloveniji, dajmo temu reči Društvo ljubiteljev bakra. A, jaz mislim, da še rekel Jagne, ti ne? Ne, Društvo ljubiteljev bakra. In ostale zlatnine. So ulamljali v avtomobile. Delali so ene avtomobile, se reče. Delali so ene avtomobile. In mi naštimamo ta avto in kamere in vse in tako naprej. Sam to je napoljevanje zločinosti. In čakamo, da se zgodi. Ne? In pa se dejansko zgodi. Se pravi, imaš posneto, razbita šipa, ja. Vrata, ono, vzame ven, ruzak, vzame vse, dobiš. Še kamere. Vse je tam. Ful dober odgovor. Z ruzakom v roki. Nisem bil jaz. Gospod, jaz nisem bil. Mamo, če smo vas videli, mamo posneje. To, kar ste vi videli, jaz sem videl to drugače, to nisem bil jaz, to je to. Tako, zelo, zelo, zelo zanimivo. Ali pa, ne vem, kradili so torbe z postaje, železniške postaje. Nekdo ima s torbo ali pa kovček in tako naprej, so kradili torbo. Se jim je sledil do doma, to se je šlo noter, torba je odprta, oni so gledali, njihova prva reakcija je bila, dober, da ste prišli, ravno ugotavljamo, napačen kovček smo vzeli. A isti kot naš.
Zamešali smo kovčke. A to ga lahko kaznuješ pol? Pol ne. Ne moreš, ne? Ne, ker so se zmotili. Ja, si. Iste kovčke imajo, so jih zamešali. Ampak dejansko jih ne moreš. Ne, pade to. A res? Ja. Mislim, koliko je tle, koliko... Pač ful je enih stvari pri teh, a veš, to, te bagatelna kriminaliteta in tako naprej pač pade. Bagatelna kriminaliteta? Ja, pač ni to zdaj, ne vem kakšno... Zvuči, ne? Ne, samo, koliko te zamika, da veš, da je nekdo kriv, pa veš, da mu ne moreš neč. A ga vseeno malo udaraš. Mislim, to ja. To je vprašanje. To je. A se malo za naprej, malo za nazaj, veš? Mislim, kaj jaz sem imel manje najbolj, se bilo vedno s policaji izment, vem, da ne moreš vsega povedati. Ne, ampak, se oni bi razumeli, veš, se on ve, da je bil lump. Policaj bo razumel, drugi ne boj. Ne, veš kaj, evo, spet bom, zamoril bom s tole zgodbo, ampak mi je vsen. Zamoril bom s tole zgodbo, ampak mi je res vsen. Skratka. Kličeta dedek po babi. Ta mala je stara... Šolo je hodila. Ta mala je stara 7 let, 8 let. Nekaj tazga, ne vem, ne spomnim se. Skratka, da gre za spolno zlorabo. In zdaj grem. In se s ta malo pogovarjam in se sploh ne vem, kako se ne pogovarjam. Ker pač vse je težko. To gre za otroka, ki je star, pravim, ali 7 ali 8, več ne. In se pogovarjam. In zdaj... Ona zdaj, valjda, da ne ve, kaj je spolnost. In pač ti pove, kva vse je ta gospod počel, ki je mim grede sosed. Lahko gremo to, ja. Skratka, poljubljo jo je in prste je dajo not. Jesus. Ja, pa ona ne ve, zakaj. Ampak dedi pa babi sta povedala in dedi pa babi sta prav reagirala in sta poklicala policijo. In zdaj jaz ta malo ful časa govorim, vem, kdo to je, on je v službi in nač gremo mu odzeti prostost. Gremo do vratarja, da ga ne pokliče ven, on ga pokliče, mi smo se skrili, pride v delovni obleki, pride ven in zdaj... Ko je prišel, ga uklenem in je bo dejansko tako kot v filmu. Ne? Se pravi, ga ukleneš, to je to, ga obrneš, ga pregledaš in mu prebereš pravice, da ima pravico do odvetnika, molk, bla, bla, bla. In ker ga kaznivega dejanja osumljen je spolnega napada na mladoletno osebo, dejansko na otroka. In zdaj, njegov prvi stavek je bil. Jaz bom sam pogovoril, ko sem se jaz počutil. Njegov prvi stavek je bil, smem zvedeti, kjer opa. Jesus Christ. Fuck. Jaz sem se takrat počutil, tako, jaz govorim, valjda nisem tega naredil, tega ne bi naredil, ampak govorim, kako sem se počutil, ker mnogo ljudi, jaz sem to zgodbo že enkrat povedal in so mi ljudje začeli pol spodi komentirati tako kao, kak kreten sem jaz. Zakaj? Sem tako, ne ljudje, jaz sem se tako počutil in vam povem, ko sem se počutil, tega nisem naredil, ampak počutil sem se pa tako, da bi pač vzel tisto pištolo, repetiral, bo dal načelo pritisno. In nikak. Jaz sem za stari, jaz sem pedofil, da promo se kriar v stari. Bil sem pa čistih, cel cajt sem o tem razmišljal, v avtu, ko sva ga s kolegom vozila do policijske postaje, on je skos prašval, skos je govoril, midva z besedo nisva z njim spregovorila in mislim, da smo ga pustili v tišini ene 24 ur, da nihče ni spregovoril nad z njim. Ne vem, koliko je dobil zaporne kazni, mislim, da je dobil... Da ne bom, zdaj bom spet v komentarju sprožil, koliko je bilo to premalo, ampak se nam zlagal, ampak mogoče dober let. Ma ja. Dober let pa prepoved približevanja. Ja, ker je bilo pol... Saj zaporil dobil svojo porcijo? Pol bilo težko, ne vem. Po navadi dobije, mislim, kar se tega tiče, se po navadi... Ampak veš, to so te neki momenti, veš, kaj pa bi bil sposoben narediti, ja? Ja, ja. Pač, se zdaj, ki je bilo to... Sposoben. Počutaš se tako, da bi... Hoto bi, ja. Se veš, ki je bilo to, ki je nekdo svoje žene, ki je imel 6 otrok. Ja. Mislim, ki greš to brat, to je ono... Kaj the fuck je spoh, kak do tega prije? Kak zveš, kaj je bilo... Se imaš res zadrživati, jaz to razumem, ker jaz imam isti... Kaj to bereš, imaš isti bes v sebi, ker tega sam pred steno.
To je kao še naredil. Mislim, ja, sam, pa, vse vem. Vse ena vem, ena skupina poštenjako, kako po noči rešuje te probleme. Razumem pa občutke. Jaz govorim samo o občutkih. Ja, ja, in občutki so taki. Ja. Valjda pa nismo žvali, ko bomo nekoga postavili pred steno, pa Severna Koreja, ne, pa bomo strelili. Jaz pa to zagovarjam. Mislim, mi dva mala to nasilje rešitev. In, lej, pač ne, lej, to si naredil, stari. Ti ne moreš kaj živeti več z nami. Mislim, ti si ne zasluži živeti kaj z nami. Lek bi imel špartanski kazn, da iste dobi, ki je dal. Lej, to je sam hard. To je še pol, kdo to naredil? To je vprašanje. Pol. Ja, Ker če boš šel to delati, boš šestkrat premislil, a sem res pripravljen sprejeti te posledice. In če ja, prav, sam poveš, kaj te čaka, ker otrok je pa res ena edina stvar, ki je tak nepopisan list papira. Vse ostalo se lahko načeloma samo brani, oziroma ima neko svojo lastno odgovornost. Ne? Mislim, ja, ne. Ja. Sam, pa pač sam bam, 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 sam. Mislim, vsak tak, kakršen koli spolnil napad, pa kar koli je... Vi ste preveč toleranti. Ta pogovor ni več zabaven. A ja, sorry. Ne. Jaz sem rekel, da bom zamoril pismo. Vse v redu, vrede, sumre. Denis Avdić malo drugač. Ja, koga pa si ti? Daj povej, no. Ne, ka mene, veste, kaj sem to rekel, ker isti me en policaj enkrat razlagal to, kako se enega po nesreči, kaj je mislil, da mu on odgovarja, da ga zajbava, ne. In je imel enega kolega sabo, kaj ponavljate tak, imaš ekipo, vedno v ekipi, nasploh, kjera kolega, ne sam policaj, ampak vedno imaš en družbenega, ki ne zna najboljši reagirati v situacije. In ta je imel enega, ki sem mu travo najedli, in ga je začel, kako te je imel, kako bi to zajbaš? In ga je že potegnil po steni, a je še res jezni en od zadaj, tak, on je cla. Je cla, ne zajebavate, je clate in potem bi tako, ok, pozabimo to, kaj se je naredilo, ta trava gre v kanalizaciji. Ga pobožati po glavi. Ker jaz ne mogu biti policaj, ker sem preveč koruptivn. To je prvo. Ampak drugo, jaz ne mogu ljudem drog vzeti, pa se ne smejeti zravno. Ker bi vedel, ono, pol jih gre na štacion, pol jih gre z mano. Ne bi mogel, ne vem, koliko je to... Ne zdi se mi smiselno, da se, ne vem... Kako bera še sopis, te... zasegli pol kilo. Kako hočeš sem imel kilo? to se je eno, ki ga jaz pa znam naredila. Ker se sadili ganđe in je en... In veš, da tudi ponavadi ljudje, ki imajo pravka z ganđe, tudi zgledaj, kada ga imajo. Ja. In jih ni težko dobiti. Ja. Ja, ima drede, ganđe, majice, Bob Marley, majice, ganđe, verižice. Zakaj se spet jaz tle? Zato, ki si idiot. Šel sem imel policijske in kadil joint. Morat je bilo očitno. In mi je govoril, ja, da sem imeli fulene ganđe. In je rekel, ki sem bral koks, kao koks je bil, je bilo ful manj. Ja, kukar je pisao. Kukar je, ja. Sem vedel, da se lahko pol zmenjaš, veš, da to še vrhi proč, pa ful je vode note, tu se še dehidrira. To je ful manj. Kapa veš. To je ful manj. Ne veš. Da, ne. Moraš biti iznajdljiv. Moraš biti iznajdljiv, ne, ampak... Denis, zdaj smo bili v policiji, zdaj si na radio, ampak le vmes ti si naredil nek ful močen psihološki preskok. Bojda. Tako sem slišal. Ja, ko? Slišal sem pravit. Da si si prav načrtno, prav naredil si si plan svojega lajfa, kako hočeš, da zgleda čez par let. Ja. Kako si te metode, kaj si naredil? Mi dva nisva bila noter. Ja. Ja. Ne, to je šlo pa... Ne vem, kako sem bil star. Kaj manifestacija, recimo, na nek način? Ja. Bil sem star, ne vem, kako sem bil star. 22, 23. Upizdi života. Ja. Ne, te. Dejansko, s kjere kol strani obrneš, tako ti, stari, nauš pač preživel. To je to. Na tej točki, ki si, ne zgleda ti dober. Ne zgleda ti dober in ne vidiš nekega izhoda. In pol sem začel brati neke knjige. Wow, bosanska bere. Ampak te že knjige... sliši se zgodba, hore. Ja, ampak te knjige, ki jih tudi Slovenci ne vem koliko berejo, ne. Gre za... V svahilijo, drugače. Manifestacija, ne vem, vizualizacija, moč pozitivnega mišljenja in tako naprej. Ko se tebi kot prosti policaju, komiku, bosancu zdel to dobra ideja? Čeprav, by the way, imam tudi, imeli smo tega... Če nimaš kaj zgubiti, stari? Tok si upizi, da rečeš, to knjigo bom primil roke. Ja, ker... Ja, pa nimaš... Nač nimaš za zgubiti. Kaj imaš? Se pravi... Nemo probati. Niže od tega, ker sem ta trenutek, pač ne gre, stari. Ker vem, da Bergant bi primil nekaj o financah, razumeš? On bi je že ta... Tudi to sem imel.
Tudi to sem jaz. Sam to, naročil sem se na, na moje finance. Ja. Kaj, pač, a veš, da malo vidiš, kakšen kdo drug dela. Da že, ja. Če si res upizni, pa sam gledaš ljudi, ki so upizni okoli tebe, Nikur. Sam še dol greš. Ti, ja, to je to. Kaj vse, kar rečeš, je, to se ne spada, če on mu tudi ni ratelj. Ja. Če nimaš enega, ja. Ki mu je ratelj zravno, je res depresivno. Ne vem, kaj ti sploh preživiš. Ne vem, jaz zdikle gledam, jaz to krizo moram dati čez kost. In pa je bila pač ena fora tega, da moraš stvari dati na papir. Ne? In ti moraš to začeti, ne vem, na najvišji točki. Na najvišji točki, ki si si jo zmožen zamisliti. Ne? In ne vem, zakaj takrat jaz sem šel do leta 92. Se pravi, star sem 92 let in pol si v bistvu probaš nekako, predstavljaš sebe pred 92 letih. Kako zgledaš, a si zdrav ali nisi, kaj počneš, a lahko laufaš, a se lahko... kjer je športe lahko takrat počneš, kje živiš, ne vem, država, mesto, aj hiša, aj stanovanje in tako naprej, a imaš vozniški izpit, kaj voziš, imaš kaj vnukov, koliko so starje, veš tako, res, to. V detajle, ki se karkol si lahko zamisliš, karkol lahko v bistvu okrog sebe zgradiš, nek temu, da mu reč, virtualni svet sebe pred 92-ih, zapiši. Ampak to je ultimativna slika. Pred 92-ih. In greš iz 92, ne vem, na 75. Se pravi, pri 75-ih, če si si napisal takrat, da imaš, ne vem, dajmo reč, materialne stvari, ne? Pri materialne, da imaš, ne vem, pred 92-ih, da si lastnik verige hotelov po celi Hrvaški obali, pri 75-ih, zelo verjetno je, da jih imaš manj, no. Nekaj, pač, če je to ultimativna slika, ne. In tako naprej. In pol greš nazaj, 75, 60, na veš, 50, 45, 30 in tako naprej. In sem prišel do današnjega dne. Wow. Kje sem, star sem 22 let in si rečeš, to se pač meni ne bo šlo. Jaz še zdaj zaostajam pol za tem, kar bi mogel biti pri 25-ih pa 30-ih. Meni nač navratalo tega, kar sem si jaz pisal, ampak sem si napisal. Pa se začela pa stvari uresničevati. Jaz sem si spisal radio, pa blizu radija nisem bil. Jaz sem si spisal TV oddajo, blizu TV-ja nisem bil. Jaz sem kar rekel, da bi živel v hiši v Ljubljani, pa nisem imel za garsonjero v cvirkanci stari. Tako, nač od nač. Ampak posle se stvari začele pač odvijati in je to to. Je pa res, da pač nobeni stvari takrat nisem rekel ne, a veš, radio, ja, povabil so, veš, na TV, sem rekel ja, gledališče, veš, nastopi, ja, bom šel, ampak sem šel tudi s to miselnostjo. A veš, na televizijo sem šel, se jaz vem, da, pač, da je bilo njih strah. Njih je bilo strah vzeti mene, nisem prej delal, a veš, in zdaj gor. Mene je bilo tudi strah, ampak s tem, da sem si jaz rekel, jaz nijem kaj se zgubiti, te lastniki, te televizije imajo, če so mene zbrali pa da zafrknem, so oni na slabšem, jaz ne. Ker jaz pač nijem, jaz nikoli nisem imel na televiziji, se pravi, zdaj bom, se pravi, najhujša stvar, ki se mi lahko zgodi, je, da bom ful slab, da bojo ratingi zanač in da nikoli več pač ne bom delal. Se pravi, če sem doma, sem na istem. Tako da slabš od tega ne more iti. Vedno sem še s to miselnostjo, da pač slabš, lehko sem, ne more biti. Ne more biti, ja. Sam je fajn enkrat na to točko, tudi pri, mislim, na depresivno točko. Zato, ja. Ker pol lahko išeš... Mi živimo na njej. Ne, ful je teže iz ene cone vdobja pa reči, jaz bi več. Zato, ker si hiter je, nisi lačna, ne? Ja. Če si pa lačen. Pa kaj rabeš, ja, pa greš. To. Pa vse re, pa kar nekrat vidiš, da če rečeš ja, pa da se trudi, se ne rataj stvari kar same, ne, nisi kar čaka, pa je kar padlo do tebe, se malo rinu naprej. Ja. Pa delo si, ful si delo, skozi si delo, pa sem si rekel ja, pa probu si, pa padu si, pa se bobrov, pa si šel naprej. Pa naučiš se. Pa naiven sem bil tudi, ne, jaz sem si doma pisal, veš, tako, pač, cajt imaš, kaj pa imaš, ja. Pač nimaš druga. To je bogatstvo, gremo za vikend na morje, nijam narja, kom delo, doma bom, visu bom na internetu in pač, in si bom pisal stvari, in sem si pisal stvari, in se spomnim, ko so me prvič povabili na TV, jaz sem prišel, mam, kaj, mi lahko snemamo 5 let, jaz imam vse, jaz imam skeče spisane, jaz imam skrite kamere narejene, jaz imam vse, in so se mi smejali. Ko sem pa to delal, se je kupnem, jaz sem to delal zadnjih 5 let, jaz sem sam čakal, kdaj me bo kdo poklical, da sem ready, in je to, jaz imam narejen, se enače od tistega, pa nismo mi naredili, nismo posneli, ampak jaz sem kar naivno, jaz moram biti ready, ko bo prilika prišla, da imam narejen.
Ne, meni je ful dobro, ko folk reče, kako si ti pogumen. Ne, sam zavedel se, nisem pač. nisem vedel. ja, ga bilem nazaj, res, fak, to sem naredil, ne, bak bi umrl. Ja. to je res, ja. Ne zavedaš se v bistvu odgovornosti, ne zavedaš se, kaj jaz vem, ti. Jaz tudi nisem zvedel na enki, ko sem rekel, ti si vse tako ležerno jemal, ne. A veš, ne, ker bil, Romih je začel na radiju, a veš, delati tako prav, vsi so bili živčni, vsi so se tresali in tako naprej, ker mi o cali tehniki mi govorijo, a veš, ker sem pripravil ozadjo, kao, ti si pa to vse imel z levo roko. In zdaj jaz študiram se, ko, ja, mi morate vedeti, prvič, mene sploh ni plačal, mene ni dal denarja, mene prve dve let on na radiju sploh ni plačal. A zdaj moram se sekirati, spet, če nimaš kaj za zgubiti, če te ne plača, jaz sem prišel na radio in... In sem lahko rekel, kar sem hotel, ker sem si mislil, kva je najhujša stvar, ki se mi lahko zgodi, je pač, da me dam pošle. In kje bom znarjem? Na istem, stari. Če me ne plačuje za to, kar delam. In sem si zato dovolil več, pa upal več, pa vse en mi je bilo. Tako, ko mi dva delava na zastojni radijih, poreče, lej, mi dva to lahko rečeva, ki itak nas ne plače. No, vidiš, in je največji žur. in če delaš na radio, ki itak v stečaju, ga ne moreš peljati v stečaj. Tako da... Tudi to smo. Prosto, ti moraš vedeti, da midva napovedujema komade, ki si jih zmišljujema in se rabili pol leta, da so ugotovili. Ja. Se pravi ljudje, ki so najeli, ne poslušajo. Ej, mi teh pesmi ne najdemo, ja, ker jih ni, mi se zmišljuje. Ampak, a ja? Aha, okej. Okay. Zdaj ful se vlajšo dele tehnike. Ranc me enkrat klicu, Ranko Babič. Ej, ti si rekel, kaj, te poslušam na radiju, si rekel en komad, pa je bilo neki druzga, kdo vam to dela? To je, Ranc, mi dva kar neki nabijava, pa če vedno, jaz sem pa mislil, da to en zapohan model, da dela listo, pa ne ve. Ne, pač mi dva kar sekava, ne vem, Saška Lendero, ne grem, bolijo me gležnji, več, čist neki četrtega pač. Koliko se je od tega pol dejansko manifestiralo? Zdaj si bil 40, ja. Se pravi, si do tega leta pri 22-ih naredil neko manifestacijo. Ja, kako je šlo pol po teh stadijih? Pri 25-ih ni bilo še tam, kamer si hotel biti, ne, najboljši predvidevam. Ne, ne. Daj se je začelo poklapati ali pa celo presegalo? Presegati je že začel pri 30-ih. Je začel iti tako ok, to je to. Tako da jaz sem pol... Na nov šel še enkrat pisati. A, si popravil? Ja, sem šel. Z novim mindsetom? Ja, probal se še enkrat sem... Hotele na Hrvaškem še enkrat vrgu. Romunija iz Denzora. Nikoli jih nisem napisal. A veš, pol, kaj si starejši, tu daješ ful poudarka na zdravje. Ja. Pol daješ poudarek na... Na otroke. na zdravje. Veš, kako je pa z tem? S tem je pa tako, da... Pismo, oni si morajo pa sami, veš. Aha, ti si ta Kevin Hart, nismo mi bogati, oči je ne, bogati. Ne gre za to. Nimaš otrok, jebote. Nimaš otrok. A da ti, bi vedel. A ti povem. Ustav me še za par let. Ne, sej jih je ful fajn met. Sam? A veš, da, del me zanima. Nič ni tako, pa sem jo vsi govoril, ni tako, kakor si predstavljaš, da bo. In zdaj ti si predstavljaš, kako to bo, ne. Jaz si predstavljam pač otroka, s katerim bom počel razno razne stvari. Se pravi, ne vem, vozila se bova s kolesi, ena stvar. Pelo te bom v Gardaland, pelo te bom v Disneyland, šla bova res na vse te vlakce, to in bova uživala in to je to. Vozil te bom na treninge, stari moji, vozil te bom. Če te moram vsak dan pelati v Zagreb na fuzbal, ker imajo najboljšo nogometno šolo na Balkanu, Dinamo, te bom stari v Dinamo, te bom vsak dan, te bom iz Ljubljane vozil kaj na trening, pa nazaj, to je to. Pa na konc priješ do tega, ne, dobiš fanta, ki je... Vse drugo. Da obož... Ja. Jaz bi plesal v oči. Ne, on bi risal. Se pravi, hodim na razstave, sprehajam se po hodnikih in gledam slike. Vozim ga na te tečaje. On bi hodil na dodatni tečaj matematike, ker ga ful veselijo številke. Jezik tvoj. Zdaj jaz tako gledam. In si rekel, o ne, fuzbal, nič, to je to, peleš ga v zabaviščni park, noče jeti na nobeno napravo. Nič, on ne bi šel, on nikamar, njemu je muka. Gardaland gremo, stopimo noter, on reče, a ne bo, on najprej začne števati, kam vse ne bo šel. Na konc končaš pač v deželi Pepe Pig, kjer se pač prehajaš in gledaš, pač
hiško in ne vem kva še vse. In nič ni adrenalinskega. In je to, stari. To je tako, da pač je čist nekaj drugega. In ga potem moraš sprejeti tazga, ki je. Nič ni tako, kot si si ti predstavljal, zdaj, da bo. In potem pač nekako si za otroke sam želiš spet, da je zdrav. In da bo uspešen na svojem področju, ki bo, ti mu pa nudeš pa support zraven in je to to. Pa tudi ful lažje, najbrž, da se enkrat rečeš, ni čisto vse od mene odvisno. No, ni. Ja, pač ima svojo vsebnost. Je to to, ja. Tako da je malo drugače. Bo pa, ne vem, bo komik ali ne bo komik, nijem pojma, ful je kreativen in obožuje pa, on temu reče kakšne smešne stvari. Se pravi, tudi zdaj vidim, da zelo rad nasmeje druge. In da mu to tako ful pomen. Tako da, mogoče se neko pismo, mogoče bo pa tukaj najedla skupno točko. A do zdaj še nisi najedla. Stari, kje? Risme, a veš, da na te stvari, matematika, to... Sam, veš kak pritisk je to, spresavljaš, da tvoj sin se odloči, jaz gim po fotorih v stepinah. Oh. To pa je pol. Ja. Pa pride na open mic. In sam vidiš. Dve vrsti komik, ja. Vsek. Vemo, da te vidimo, ja. To je vedno je za otroke ful teži, več pritiske, ne. Ja. Mislim, mara ne... Sploh, če je oči dober. Ja. Kle, ajde. Kle mu bo radil. Kle spet ni dolg, ne. Kle nima neke panike, ja. Ok, se pravi, a misliš, da boš še kdaj to v življenju popravil, ta svoj spisek? Zihar, ne, verjetno, če si tak človek pa... Po moje, ja. Po moje, ja. Če ga dohitiš, prehit, mislim, če prehit... A si zdaj star po onem prvem listu že 60? A si že tam? Mislim, ja, pri nekaterih stvarih že, ja. Pri nekaterih stvarih, res, pri nekaterih stvarih sem že. Pri nekaterih stvarih že tako gledam, pa se rečem, ok, tole je pa šlo. Čeprav, tudi po onem spisku še nisem star 50. To je v redu. Po prvem spisku, ki sem si ga naredil, so še ene par stvari, ki se mogle še poklopiti. In si shranil to, ker takrat ni bilo kompa, verjetno. Jih moram doživeti. Veš, kaj je zelo zanimivo? Veš, kakšen je ta spisek? Jaz, evo, eno stvar vam opišem, vidva me ta tukaj razumela, ker po mojem imate neke podobne želje. Skratka, jaz sem zdaj star 22. Pamela Anderson. Oj, stari, krdejo gor. Jaz se ne bi več dal. Jaz si napišem, da želim nasmejati cel stadion ljudi. Se pravi, ne dvorano. Aha. Ampak, da želim nasmejati cel stadion ljudi. In seveda, jaz to zapišem, ampak sem sam to napisal. Želim nasmejati cel stadion ljudi. Nimaš, da je to mreži cel Tivoli. V moji glavi je, Denis Avdić bo nekoč prodajal karte. Prišlo bo 20,000, 25,000 ljudi, ne, se bojo usedel in jaz bom za njih nastopil in bom pobral ful enega denarja in bom to doživel in bo vse super. Ko se zgodi? Zgodi se to, da Slovenija dobi nov stadion, Stožice, nogometni stadion, da Lado pa Jure dela ta Not Pado Live na tem stadionu. Pride 22,500 ljudi, Lado pa Jure mene povabita, da pol ure pred Not Pado nastopam in ogrevam publiko. In jaz rečem ja, in zdaj jaz grem gor na oder, pol ure, folk se smeje, imam stand up, to je to, pridem dol, čez čas se valjda spomnim, super, želja se je spomnila. Koliko si zaslužil? Ja. Nač? Čist nač, stari. Ni bilo. Ampak, kad si vresničal, fuck se je. Yeah. Tako da bi mogel napisati, Nitko, in ful bom še. In bom ful še, da. Veš, tega nisem bil specifičen. Niti podraza ne bom šel za ston. Ja, ampak feeling je bil pa dober. Feeling je bil pa dober in ne moram reči, da se ni vresničal to, kar sem zapisal. Pa bilo je vredno. O, ja. Ja, res je bilo dobro, ja. Se pravi, to moram mi do narediti. Sam kak je pa težko, mislim, jaz imam svoje cilje. Oh, jaz jih nimam. Sam jaz si nič ne zapišem. Jaz sam talo. Jaz si zapomnim, ne. Jaz imam cilje postavljene v glavi, ampak res jih ne napišem nik na papir, ampak jih pa imam, jih se jih pa vsake zavedam. Ampak fajn jih je bez zapisati. Se jih pa bom. Dej. Sam neč imam tukaj papirje. Pa ne, da je ful žel, sem papirja nima. Ne, sem kak je to,
Mene, jaz sem imel recimo vedno problem, ker se na eni točki se ne moreš več družiti z ljudmi, ki so brezciljni. Ne, sem imaš ljudi, a veš, ki ti, ej, zakaj se nič ne vidimo? Zaradi tebe. Nisem jaz razlog. Jaz sem samo razlog, da ne kličem nazaj. Ker imaš, ne moreš enmo razlog, ker ful, imaš tako se počutek povedal, da te grde gleda. Jaz sem zanč, ker sem bil na potovanju, je bil en gospod z nami, je bil en Simon, ki je rekel, veš, jaz nemam problemu, ker jaz, mislim, kjer ima koliko kaj povedati, ker jaz se za soseda želim, da bi bil še bolj uspešen, kot jaz. A ne, ampak je ful problem, pa to ni slovenski problem, to je nasploh problem. Če začneš kar kol govoriti, kaj si želiš, pa kaj so uspehi, pa kaj imaš cilje, bo jedni rekel sam, rej se umir, da to ne čuje kdo. Ja, pri meni je bilo tako, ko smo bili z družbo na morju, smo bili mulci. Pa si bil na morju. In jaz to, bil, ja, dvakrat. In zdaj mi o tem govorimo in zdaj vsi v družbi rečejo, da je bullshit. Vsi, pa bilo se, ne vem, ene 8 komadov, vsi rečejo, da je bullshit, in jaz nekako rečem, kaj pa če je na tem? Nekaj, ne. In zdaj, čez čas se mi dobimo in jaz rečem, jaz spomnim, tle smo bili toliko let nazaj, kaj jaz tu nogar dal. In rečejo, ma ja, sem ti sto delal pa, veš, se je logično. Prez tako, ne, sem 10 let nazaj, stari. Kaj, komu je bilo logično? Benmo ni bilo to logično. Benmo ni bilo to, yeah. Kaj je zdaj? Zdaj, ja zdaj, ko pogledaš za nazaj, pa rečeš, valjda, da je logično. Ne, pejmo nazaj, pa mi reči takrat, logično. Takrat ste mi vsi rekli, bullshit. Čeprav, med, da se manifestacija naredi, moraš imeti tudi malo talenta za to. Kdo si ljudi, ki si naredi liste, ko se vemo, da se trudijo. In kadarkoli ga vidiš, je ja. Sam še slabš. Ampak, a ni grozen? A veš, ne, meni je to za crken smeš, jaz sem tega ful uživam. A ni grozen? Gledam, vse, obožujem drugo svetovno vojno. Skratka, a res? Vse filme, vse dokumentarce. In zdaj gledam ta dokumentarce druge svetovne vojne in gledam ta Hitlerja, ne? Ja. Kako je začel. Mi žal manifestiral, želim, da bo umrl. Ja, in vse so zapisali. A res? Ja. Final decision, kako bojo naredili koncentracijska taborišča, kaj bojo. Ne, oni so imeli načrt, preden so začeli. To so Nemci, stari. In vse so zapisali. Yeah. Oni so se v gostilni, ko so se začeli dobivati v gostilni, kjer je yeah. iz ideje tkole ratala vsa ta stvar, dejansko svetovna vojna, ki je ratala, so si po vsakem sestanku zapisali cilje, želje. Dejansko so vse zapisal. In ti, ki si to videl, si in rekel... to se je tudi uresničil. Tako da tudi te slabe, grozne stvari, očitno, če jih daš nekam. Jaz sem videl, da folk vedno bo najdu razlog za tvojo sedanjost v preteklosti, ne glede na to, kaj ti narediš van iz njega. Če boš ti rado komik, bo rekel, ja se on je bil pa vedno smešen tako v razredu. Če boš pa pač, veš, pil po lokalih, pa bil po parku, ja se on je bil zmer tak luftar. Ja, ja veš, to je res, ja. Pač vedno bojo najdli tako, ja, se on za je vedno. Nemci ja. So tudi spremenili plan sred vojne. Ker so bili pobe na ruski fronti, to vem, ker sem imel familiji tam. Ker se pač te pubece zajeli... Ne na pravi strani, ampak na boljši bil, strani. Ne, pač bile se stari, se niso lih uživali, tam večina jih ni bila tam lih, zato, ker so hoteli biti na mraze. Ker to sem se z enim zdravnikom zanč menil, mojemu kolegu. Nemcu je ful umrlo, zato, ker niso vedeli, kako v Rusiji po zimi jeti na potrebo. Ker Rusi se niso brisali riti. Ker so vedeli, da tista minuta, ki to delaš, se boš prehladil. Nemcu je ful umrlo sam zaradi tega, ker so se rit brisali. Ker so bili hotni biti čisti. Tako. Ampak oni se gor ugotovili, tle Hitler na enče čist ful dobro načrtval tole, ker tle je res njega. In pol so videli zaloge, ne gre več pri načrti. In so se pobi isto zmenili, so rekli, okej, vajno bomo najbrž zgubili, ampak jih bomo pa z industrije. Z industrije jih bomo pohodili. In to so se med vojne, oni so pogruntali, to mi namo zmagali, ampak lahko jih pa iz industrije. Gremo nazaj Volkswagen za žen. Ja. Ampak jim je ratalo to, veš, vedno majo nek. Oni Nemci dela z načrte, stari moj. Pogovarjal sem se z Ukrajinci, ne, ker je vedno napeto na vzhodni strani.
Zakaj so šli Nemci napadati? Z Ukrajinci ali z Ukrajinkam? Zdaj to morava zdaj mi dva vedeti. Z Ukrajincam. Skoz, a si plačil za ta pogovor, ali ja, bil za džabe ta pogovor? To delam ponovadi, plačujem za pogovor, ker drugače se nihče ne pogovarja z mano. Ba je, da tam med Ukrajino in Rusijo, če ne greš po zimi, je tako močvirnato, da se tanki zagozijo in zato grejo vsi po zimi, ker so trda tla. Ja, je permafrost maj. Tako da, mogoče to, da je šel Hitler po zimi, pač... Ne, se oni so tudi pomlad probali. Tist pancer ni šlo naprej. Ni šlo, ne. A jaz sem imeli velike probleme. Denis, kaj razmišljaš, neki... Ne, tako, ne. Rusi, ne, zdaj, Rusi, da, da ne boš zajebo kot Nemčikom. Še nekdo, ki ga zanima isto ta ne, meni je fascinantno. Meni je bilo vedno, ko sem bil mulc, mi je še tukne živce, ki starejši pač niso hoteli povedati, kaj se je dogajalo med vojna, veš. O, ja. Mi smo imeli ful dobro proksa za zgodovino. Ste ne imajo šesa, ne? To je itak. Nikoli ne veš, da posluša. Se veš, da še vedno na tih govorijo ljudje. Ampak to je bilo tako zanimivo. Nam je dala ena perfoksa naloga za zgodovino, da gremo sprašvati te starejše ljudi, kaj so doživeli med vojno. A miš, da je Udba dala to nalogo? Ja, Udba je dala to. Da vedno, da je bilo. A so kaj povedali? Ful redki. Ne. Razen Eden Gustl. On je pa povedal. On je bil pa na dan D, na fronti tam, na metraleze. Ker te so dali Slovane, ker itak so vedeli, kaj prije Američani, če bojo prvič nutr, te bojo ubili, a ne. In po je, ko se že, on je rekel, da je bil toliko pijan, da spoh ne ve, kaj je delo. Ker njim so dali pač šnopc. In po je še tanka fura prej. In je rekel, sam vem, da so mi rekli, da se jih 17 pač pokuril. Nek skrit v eni goši, stiger je, puf. In, ampak on, ki je to govoril, je imel malo nasmeška. Zdaj, ki se to dobro spomini. Ampak ono, da si pa od kjergakoli dobil, ful je bilo težko. Tudi, ko smo se med sošolci imeli, dobiti te informacije, kakih je bilo strah, pa kako se skrivali. Jaz se spomnim, po vojni v Bosni, sem imel enega soseda. On je od mene starejši 10 let, pa bil je, ostal je dol med vojno, kaj pač valjda, jaz sem bil star 9 let, on je bil pa že pomoret, on je bil 19. Ja. In je ostal dol. In zdaj vojna se konča in zdaj sprijem in on ful veren. On ful veren, on petkrat na dan mol in tako naprej in on skos. In jaz tako gledam, se rekel, pa ga nisem upal vprašati, se rekel, pizda se zdi, kar pizdarijo je naredil. Ja. Pizdarijo je naredil in pač ne vem, kar ni bil nikoli tak. In jaz vse njega vprašam, ne, ti kalo med vojno, pa neč. Pa, veš, ona, pa vsak let sem ga, veš, te pa, dve, pa kaj je bilo, pa ono, da? Pa mi pa le enkrat pove, ne. Se rekel, pa dobro, pa kaj je bilo? Ga je bilo pa kontra, sram, prav, pa nec, spal sem. Kako si spal? Pa prav spal sem. Pa to je bilo brez veze, prav. Pa, jaz sem se res, jaz sem imel več dela, pa več strane sem imel doma. Rekel, jaz sem šoke, linija, row, to je to. Prav in na 50 metrov smo bili. Prav, jaz sem prišel kje in sem šel najprej do najbližjega levo, pa najbližjega desno. Kje sem šel in sem rekel, če boš metak kje izpalo, jaz pridem in ga tep. In mu sem šel tudi ja povedati, če boš kje metak izpalo, pridem in ga bom tep. To je to. In ko sem obema zagrozil, rekel, sem šel spat. In je bil mir. Rekel, kaj fora je bilo v tem, če si ti nažigal z tega mesta, so zelo hiter pogruntal, da pač nažigaš z tega mesta in so nažigali na to mesto. In tako jih je največ padal. Rekel, metka nisem izpadal. Ja, ja, ja. Rekel, to je to. Naspal sem se, prav tiste 3 leta sem se največ spočil v live. Ampak zakaj bi tak veren? E, vidiš, to sem ga tudi vprašal. Rekel, kaj pa je? Pa prav, ma ne vem, veš, prav med vojno se je to kar še bolj potenciralo. Prav in nekako v tem času, to je bila edina stvar, katere smo se ljudje res nekako oklepali. Ker se je imel, ker drugega ni ja, bila. Ne, ja. Prav in po vojni mu je to ostalo. Pa tudi, da in se malo spočije, zdaj se ne more več tako spočiti, ker se lahko med vojno. Se mora delati. Se lahko tam. Ampak mi je bilo to, tam je to. Pa veš kaj, pa mu ostalo me še, da repetira, ono žena, če boš pomivala na glas. Bom znoril. Ne, povedal je tudi, pač, kako je bilo, je rekel. Prav tudi te akcije, ki so bili, so točno to prišli, je rekel, so se ga nažgali. Pa so začeli nažigati, bili frajeri, pravim, tam jih je največ padlo. Ja. Vse teh zgodb je ogromno, ker se pač pubice se pili, ker Nemci se za svoje se imeli metamfetamin. Ker to Francuzi mi je bilo jasno, kako oni se pršli, kako oni se brez spanca 4 dni šli. To je bilo tudi v njih knjigi noter, dali jim bomo drogo, da bojo nažigali. To pa ne vem, sta, to pa to droge ni, ne vem, če se to imeli, ampak dajali se, vem, oni se brez panca, zato so Francozi se jih presenetili, ker so bili prepričani, da ne morajo oni priti čez, ki jih bomo ja. Vedli, da prej, oni so prišli brez panca 2-3 dni, uno, sam, so,
ko oni se štirajo, to bo počitek bolj, ne morajo tukaj narediti. Ni problema, Nemci to naredi. Nemci da droge, to je to, tla imaš alkohol, žgi po unima, ki ne zgleda tako je ti. Se res smeli, to je bilo nore. Kako pa je biti v Bosni tega švabskega Luka? Veš, kaj v Bosni pa pravijo, da so naredili napako leta 45, da Nemčija je pa tako fina država in da smo za brez veze tako fine, sposobne ljudi spodili iz države, kad danes bi bila lahko Bosna Nemčija. Točno, yeah. A je padel spomenik Gavrila Principa v Sarajevo? Nijem pojma. Ne zdi, da so ga vzeli proč? Ne vem. Samo, a veš, to bi bila lahko danes vse Nemačka. I svi bi bili uspješni. Marke, Mercedes. Ja. Marke da še vedno sam. Še vedno Marke. Ne bi meni vseh težav, sebi laupalo, sebi bilo vrejen. To je to. To je bilo top, ne. Ampak glej, smo se odločili, da bom... Naša pot je boljša. Zdaj bo nas Gavrilo. Kaj sem, men se je Bosna, jaz sem bil šel čez Bosne in... A ste blake v Bosni? Jaz sem šel v Albanije, takrat, na leto nazaj dve. V Albanije sem šel pa čez Bosno nazaj. Jaz... V Bosni me noš videl več. Zakaj ne? Ne Slovenca, veš. Ko se ti je pa zamiral? Mago bi jedi z eno domačino. Kaj se mi je zamiral? Kaj se mi ni? To je bilo vprašanje. Stari moj, jaz mislim, da na eni točki se rekli, jebeš te modele, ki hodi dol na počitnice. Prijem v prvi Airbnb, pečica ne dela, prečem v lasnici, ki sem šel, ki me... Res sem bil jezen, ampak nije to pokazal, ampak jaz sem šel na tržnico lisičke kupiti jajčke, zjutraj vse ubije, manžo vse zmešano, pečica ne dela. In prije ona, mimo grede za garažo mi je računala kao 10 evra, koliko... Prvič nekaj Slovenca z brado, bled, oranžka, dajmo ga na fukat. Pač garaže sem kome polo enot spravil. In prije ona, da je dam ključ, pa rečem sam, pečica ne radi. Pa ona tako, radi. Stek, ne radi. Radi. Tak, jebi se ti, jaz sem vse stran vrgu danes, prijem v lokal, prvi lokal, nije to moja miza, kao kelner. Petih prijem, nije to moja miza. Od koga je, stari? Uj, pet mise, polnih kelnerjev, 10, prijem v drug lokal, mi prinese, mi reče, mi riš zravna, ne, mi prinese pomfri, pa jaz tek, če se nekaj riš, nema riža. Stek, a to nisi mogel prej povedati? Nisi mogel. Pa prije skupina šestih bosancov, mladih, a ne, ni kelnerja. Pač ni, tam je zašanek, on ima maha, on se obrne stran, pač boli ga. Bili smo na enem jezer, ej. To je bila najboljša turistična atrakcija, kar sem nekaj drugo videl. En bo sam z onim delovnim kojno, ja. In fura, tam je ful savljico. Kaj priješ, da je Bosna, ja. Je polna savljico. Ja. Ja. In priješ en model s delovnim kojno, ki veš, da je poleti fura otroke v krogu, po zimi drva na njemu fura. In model ima tekle čik v ustih in tak. On ga froca u kroga, fura, možda još jednu djecu, i ga sam piha u ta malga čik stari. I možda, kad fak se dogaja, posod po te puški psi, na konc pa valjda policaje pri Banja Luki. Še oni se pokasirali? Nije sam da se pokasirali, jes nisam vidio da mu moraš lijepo tekle dat, ker sam Slovenc. Jes nisam niti vidio, niti pomislio, nisam bio njega gnarja već. I on tako, ja to bo na enku, 12 euro pa povijest stala kazna. Sred pičke materne me moj stavu, neč ni bilo. In jaz tak, nijem gnarek, lahko pol plače, ne, mrš nam plačat. Ja. Kje pa bankomat, ne vemo. Jaz rečem, kaj prijem nazaj, bo te še tle? Ma da. Če pa ne, bomo pa na pumpi. Prijem nazaj, itak, eno uro zgrabim tja do bankomata, prijem eno uro nazaj, njih ni. Prijem na pumpa se tle, že cel teden njih ni bilo. Veste, kje pa se? Kje je policaj, mislim, je policijska v Banji Luki? Ne, v un smer. Stari. A so ti dokumente vzeli? Dokumente smo vzeli. Ja, pa ne možete znamo. In pol jaz prijem tja in to je srpska regija, ne, itak vidiš. In čist druga pokrajina in jaz prijem tja, ej. In še na policijski čakam modela, ki je, kao je bila nesreča, to mi je on rekel. Prije dolje z trevcem je zovem, ki je bil malce, je imel, pač ne rekel nam njega več čako. 5 ur pa pol so zgubil za 12 evrov. Se je rekel, mene ne vidite več. Pa veš kaj me pa res motilo, pa to je v Albaniji isto, pa tu smeti se posod. To je pa res. Ja, o tem smo se že mi tudi mi pogovarjali, ko se vozimo v Bosno. Ful je tega. Te neke vrečke ob poti. Jaz sem videl modela, ki je iz bloka pršil svojega povrgu na tle. Pol v brekah vidiš in tako naprej. In pa smo se pogovarjali tako,
ko zapeleš čez mejo in ko se začnejo te smeti ob cesti, yeah. veš, ki si. Ja. Yeah. veš, da si, veš, da si prišel. Če bi to pospravil, To je domač. Ker jaz sem vedno okay. modela, ki je spil Coca-Cola, pa je pred svojim oblokom vrgo pred vrata. Mimo grede, to je pone bilo smeti. Jaz sem Admi reklica, ki me je prosil, da si rekel, stari, zakaj je tukaj smeti tle, kaj se dogaja? Pa je rekel, tam, ko sem jaz doma, ni več smeti, ampak so vse šli delati v Nemčiji. Kao ni folka. Ja, ni folka. Ja. Ni folka. Tudi v moji vasi, ki je, so mislim, da... Kje je tvoja vas? Dobrovci, to je Gračanica, se pravi, na pol poti med Tuzlo pa med Obojem. Ko sem jaz šel, se pravi, v prvi razred, sta bila v vasi, sta bila dva razreda in mislim, da nas je bilo po 27 učencev. Yeah. Leto so v prvi razred upisali tri. Maja. Vsi so zoni, stani. Vsi so zoni. Ja, ja, Bosna ima to. Vsi so zoni. A nema, para. Vajte se pravi. Zdaj, če greš dol, je tudi brez veze it. Ker moje družbe, oziroma ljudi, ki jih poznam... Si v Njemačkoj. V Hanover ideš, a? Povsod so, stari. Povsod se delajo fasade razno Bosne. Ja. Tam pač ni več. Ostali so stari, malo je žalostno iti pogledat, no. Čistko. Malo je žalostno iti pogledat. Ni več tako, kaj je bilo. Ne, se čutiš. Ja. Res je, tak čutiš, da je... Nikol. Jaz nimam, ker nisem mogel, mislim, nisem mogel vreti. Sarajevo uno, res ne dobiš alkohola, stari. To je... Dobro, če v obđinicah. Ja, mislim, se tako mislim, to je normalno. Pa to lokalnih... pivnica. V Sarajevo moraš iti v pivnico. Ker sem bil tam v centru, v nekih lokalih, kamer se gadi šiša in to ne, pač sam čajčki pa, ja. pa tako mladi vsi, to mi je bilo fascinantno. Ja. Res mi je bilo, ok, cool. Noben ga pritiska, ja. da moram piti. Sarajevo, če greš v pivnico. V pivnici je ponovat fajn. Ali čevaper, šiša, meni je to dobro. Ni mi toliko do pijače. Enkrat moramo iti skupaj, pa se ti ne bo več. Ne, veš, mislim, jaz sem bil res. Ne, se vse sem rekli, da sem zajebil. Ampak moraš pa tudi vedeti, da jaz uživam v šimfoni. Znam iti fajn. Ej, ne, ker smo bila, kaj že, v Mostarju. Je bil pa najbolj nor, pijem vino, stari. Jaz tako, en kozarec, pa tako rečem. Jaz nisem čisto v redu. In je, ne vem, imel šmarnca, kaj stari, pa en kozarca, jaz sem rabil dve ure, da sem ugotovil, da ja, tle nisem en dotok reke, jaz sem falil v smer. Jaz sem bil toliko zblojen, da sem dve ure hodil napač na smer tam. Ne vem, kaj imel za eno vino, ima neke šmarnce, mogo mi dati. Za ne vem, na koga jih ti spominjaš, da ti to delajo, ne? Je, na delodajalce. Kaj bomo končali počas? Lahko, bi še kaj povedal. Denis, last famous words. Nič, čim več se treba smejati v life-u in je to pa zapisati si stvari, ki si jih želiš. To je to. Da me Audi žge v... Zapiš, da ti. Dej zapiš. Čau. Femiči, barara. Si bi bli parara, femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.